Kadar na novo vstavite baterijo, je potrebno opraviti nekaj prvih nastavitev. In sicer vnos obsega koles in nastavitev skupaj prevoženih kilometrov. Po vstavitvi baterije utripajo tri vrednosti, ki jih je potrebno nastaviti. Obseg koles, točen čas in stanje števca, skupaj prevoženih kilometrov. Obseg koles lahko izmerite ali odčitate iz kolesa. Na kolesu so običajno označene velikosti platišč v colah, na primer 26. Nato lahko v tabeli, to lahko vidite na sliki 4, pogledate obseg. Tovarniško je nastavljeno na 208, kar ustreza velikosti 26-colskih koles. Nastavitev obsega koles. Ko je na displeju prikazana vrednost ODO, pritisnite levi gumb za 2 sekunde. Ko številke izginejo in se pojavi le kilometer na uro, pritisnete desni gumb, z levim prestavljate vrednost, obseg koles do želene vrednosti. Nato z desnim gumbom izberete naslednjo vrednost, nastavitev skupnega števila prevoženih kilometrov. Številko, ki utripa, nastavite s pritiskanjem levega gumba, da vnesete želeno vrednost. Z desno tipko se pomaknete na naslednjo številko. Samodejni izklop. Zaradi varčevanja baterije je računalnik nastavljen tako, da se izklopi po 2 minutah mirovanja in prikazuje samo še uro, točen čas. Samodejno se spet vklopi po premiku kolesa ali pritisku na tipko. Uro nastavite tako, da pritisnete obe tipki hkrati. Ure pričnejo utripati. Z levo tipko jih nastavite, z desno se prestavite naprej na minute. Minute utripajo. Z levo tipko nastavite minute. Z desno tipko končate nastavitev.